Danes bomo dokazali, da imamo ženske eno točko več kot moški. Kje pa? Haha, boš videl. Živjo! Živjo! Medva sva. Klara. In Miroslav. Vi gledate. Vamo tamo. S tabo. Jaz sem Dolenka. Jaz sem Srb. Ki je v Sloveniji že 3 leta. In nama je skupnih ful stvari. Med drugim tudi to, da oba mislava, da je marec mesec žensk, ki se jih treba razvajati, pa kaj lepsega povedati, pa kaj kupati. Ampak veš, poanta ni, da nas razvajate en dan v letu, ampak da smo enakopravne celo leto. No, vse ste enakopravne tukaj v Sloveniji, vse ste enakopravne, razen morda muslimanski žensk. Kako to misliš? Kaj je pa z njimi narobe? Pa, one so podrejene moškemu, veš, očetu, možu, veš, veš čas so... Takšen občutek imam. Tu je bil čisti stereotip, drugač. In ti očitno ne poznaš dovolj muslimanski žensk, da bi če ne bi vedel temu, ni tako. In zato ti dam jaz danes en izziv, s katerim bomo ovrgli vse te tvoje stereotipne prepričanja o muslimanskih ženskah. Si za? Seveda sem, upam, da bo. Za ta izziv sem si jaz spet poklicala pomoč in z nami je naša Amra, sodelovka iz DRPD-ja, ki jo že vsi fulaber poznamo, ker nas je učila najboljšo krompirušo delati. Jaz še zmera stura Miroslav, ne? Pa učila nas je plesati, ni da ni. Hkrati pa je Amra tudi muslimanka. Ti bo zdaj nam metal ven stereotipe, na katere misliš, da ljudje pomislijo, ko vidijo zavito žensko. Naj bodo tvoj stereotip, ali pa pač misliš, da ima ta stereotip družba. In med bi bomo povedala, ali je temu tako ali ne. Bomo to točkovali, da bo bolj zanimivo. Torej, če ugotoviš, če v bistvu bomo potrdile tvoj stereotip, dobiš točko, če ne dobiš nula. Okej, jaz sem pripravljen. Vse muslimanke morajo nositi ruto. Ne. Ruta, kakor vse drugo, v naši veri ni prisiljeno. Ni to, da mora nositi. Ampak je zaščita pred drugimi moškimi pogledi, ker ženske smo samo za svoje moške. Če so ženske prisiljene nositi rute strani moškega, strani staršev, to je nasilje. Da ženske, ki se odločijo iz ljubezni, iz želje, da se zaščitijo, da nosijo rute, pa jim delodajalec danes v Evropi ali nekdo na cesti krči, zakaj ima to ruto, tudi to je nasilje. Muslimanke ne smejo same iz hiše. Ne. Muslimanke lahko hodijo po svetu, okoli hiše, povsod, saj tudi jaz sem danes tukaj z vami, ne? A si kje skriva tvoj mož na zadnjo? Ne, nikjer se ne skriva. Tukaj je, da? Ženske rabijo dovoljenje, da bi šle na šolo, na faks? Ne, spet je to povezano s tradicijo in kulturo, iz katere pač prihaja ženska, ne? V islamu je, da se ženska mora, naj se, izobražuje, dokler se lahko. In ravno zakaj? Zaradi tega, ker je ženska z otroki doma in ker je ona največ z njimi časa porabi in zato, ker potem tudi svoje znanje prenaša na te otroke. Ok, Miroslav, imaš še kakšen stereotip, da ga razplinimo? Pa, Klara, mislim, dosti sem slišal o tem, ampak ti hočeš reči, da so ženske in moški muslimani, da so enakopravni? V bistvu ja. V 7. stoletju je prišla objava, da so ženske dobile pravico o izbiri partnerja. Spravi, nobenega ni prisile. Potem pravico do nasledstva. Tako da, to je v predpisih. Spet druga stvar je, ker sem govorila o kulturi, kulture, različne kulture, različne države, to si prezentirajo malo drugače, kar je žalostno. Imamo veliko žensk, ki so enakopravne moškim vseh pogledih, v izobraževanjih, v znanstvenice. Če gledaš okoli sebe, absurdne, ampak v islamu, v Koranu, je ženska eno piko nad moškim. Sej točke niso pomembne, sicer jih nisi nič dobil, ampak bistvo pa je, da po Koranu imamo ženske eno točko več kot moški, tako da ful dober. Če vam bil ta izziv všeč, ne pozabiti lajkati, komentirati, se prijaviti na kanal in deliti z drugimi. Čau! Čau, se vidimo!